kaj bi bilo za zaposlenje na agencijah? Predvsem si mi želimo dejavnost obeh agencij ohraniti, torej če bi prišlo do ukinitve, to pomeni, da bo to dejavnost prevzel nek direktorat na ministrstvu. Tam je direktorat, ki se ukvarja z umetnostmi in tudi film in knjiga sta pač dve od umetnosti, ki sta zdaj slučajno organizirani tako, da imata svojo agencijo zunaj sestava ministrstva. Drugi del vašega vprašanja je bil pa. Če pa pride do tega, ne, v kolikem času, mislim, da ja, zavedamo se tega, da je tukaj zakonska podlaga in sprememba te zakonske podlage nekaj časa traja. Kaj pa ta, se pravi, Center sodobnih plesnih umetnosti, ki je bil januarja ustanovljen, so z njim kaj razmišljate? Kaj, v smislu pač tudi racionalizacije delovanja javnih zavodov, pa varčevanje na področju javnih zavodov, kaj bi ste bili recimo? Ne bi nič komentiral, da ne bi povzročil nepotrebnega vznemirjanja. Če bo kdaj kaj na to temo, boste pravočasno obveščeni. Najlepša. Hvala.